Dober večer, drage gledalke, spoštovani gledalci. Koalicijske poslanske skupine SDS, Nova Slovenija in SMC predlagajo, da del stroškov za višje plače zaposlenih v domovih za starejše, zaradi česar bi se povišale cene oskrbnin, pokrije državni proračun. To bi uredili z dopolnilom k predhodnim določbam zakona o dolgotrajni oskrbi, o katerem bo državni zbor odločil na izredni seji že prihodnji teden. V državnem zboru so se sestali poslanci in poslanke strank SDS, NSI in SMC ter spregovorili o problematiki povišanja oskrbnin v domovih za starejše občane. V preteklem letu in pol so po besedah poslanke Eve Irgl naredili številna dobra dela, ki so vezana na upokojence in ranljivejše skupine. Ker si skupnimi močmi prizadevajo situacijo še izboljšati, predlagajo rešitev za višje cene domov. Dejstvo je, da smo v zahtevni situaciji, to vsi veste, odkar je ta vlada nastopila pred letom in pol svoj mandat, se ukvarja pretežno z epidemijo oziroma boleznjo COVID-19. Veste, da gre za neprimerljivo situacijo s čimerkoli drugim do sedaj. Kot pravi Irglova, boj poteka v bolnišnicah, domovi za starejše in cepilnih mestih. Hkrati pa se zahvaljuje vsem, ki požrtvovalno opravljajo svoje delo in skrbijo za najbolj bolne ter se borijo za življenja vseh nas. Med drugim se je vlada odločila za dvig plač v omenjenih poklicih. Dvig plač zaposlenim v socialnem varstvu je bil nujno potreben, na to je koalicija tudi večkrat opozarjala. Kot veste, je 18.11.2021 bil podpisan aneks k kolektivni pogodbi med vlado Republike Slovenije in pa reprezentativnimi sindikati z področja zdravstva in pa socialnega varstva. Zaradi dviga teh plač pa so nekako se dvignile oskrbnine v domovih za starejše za približno 5,6%. Finančne posledice za področje socialnega varstva so po besedah vodje poslancev NSI Jožefa Horvata ocenjene na 37 milijonov evrov. Po prvotni projekciji bi 4 milijone evrov zagotovil državni proračun, 17,4 milijona evrov pa iz sredstev Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije. Preostanek dviga mase za plače 16 milijonov evrov pa predstavlja znesek, ki bi vplival na dvig cen za storitev institucionalnega varstva, torej oskrbnin. Te bi se v povprečju dvignile za 5,6%. Kot je dejal Horvat, so v koaliciji ugotavljali, da je Slovenija dovolj bogata, da lahko ta znesek pokrije iz proračuna. S čim to dokazujemo? Samo dva primera bom povedal. Spremljamo realizacijo proračuna Republike Slovenije za letošnje leto, za leto 2021. Z velikim zadovoljstvom ugotavljamo, da smo do konca novembra na področju dohodninskih prihodkov že dobili v proračun več kot 63 milijonov, več kot je letni načrt. A podobno za 70 milijonov evrov prehitevamo dohodke iz naslova davkov od dohodkov pravnih oseb, je še dodal Horvat. SDS, NSI in SMC so v parlamentarni postopek vložile predlog dopolnil k predhodnim določbam predloga zakona o dolgotrajni oskrbi. Z njim predlagajo, da razliko 16 milijonov evrov pokrije proračun, sredstva bi šla iz predprograma za zagotavljanje pravic in sistema dolgotrajne oskrbe. Kot veste, bomo zakon o dolgotrajni oskrbi sprejemali že naslednji teden, tako da rešitve bodo lahko kmalo na dlani. Veseli nas torej, da je vlada našla posluh najprej za prepotreben dvig plač zdravstvenemu in oskrbovalnemu osebju v domovih za upokojence oziroma domovih za starejše in pa seveda posledično, ker bi to vplivalo na dvig oskrbnin, tudi znala prisluhniti oskrbovancem, torej, da se dvig teh stroškov dela ne bo poznal na položnicah oskrbovancev, ampak da bo to razliko, ta dvig, prevzel proračun. Proračun bi glede na predlog dopolnila više stroške dela na področju socialnega varstva kril do konca prihodnjega leta, je pojasnila poslanka SDS. V nadaljevanju bo glede na predlagana dopolnila Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti predpisalo podroben način sofinanciranja dviga stroškov plač. Horvat je še med drugim dodal, da bo od 1. januarja 2023 to financiral zakon o dolgotrajni oskrbi.
Ker so epidemiološke razmere v Sloveniji slabe in skoraj polovica bonov za izboljšanje položaja v gostinstvu, turizmu, športu, kulturi še ni bila unovčena, se je vlada odločila za njihovo podaljšanje. Koristiti jih bo mogoče ne le do konca letošnjega decembra, pač pa do 30. junija 2022. Tako imenovane bone 21 so v skladu z interventnim zakonom za turizem in povezane panoge iz letošnjega julija prejeli vsi prebivalci stalnim prebivališčem v Sloveniji na dan 30. juni. Unovčiti pa jih je mogoče za storitve z področja gostinstva, turizma, športa in kulture. Odrasli so prejeli dobro imetje v informacijskem sistemu finančne uprave v višini 100 evrov, mladoletni pa 50. Koronavirusna različica Omikron, ki velja za bolj nalezljivo in se lahko hitreje širi, bi lahko v nekaj mesecih predstavljala več kot polovico novih okužb v Evropi, so danes posvarili pri Evropski agenciji za zdravila. Že sedaj se Evropska unija sooča s porastom števila okužb. Glede na danes objavljen zemljevid ECDC je rdeča oziroma temnordeča cela Evropa. V svetu so do srede popovdne skupno potrdili 352 okužb z Omikronom v 27 državah, od tega je 70 primerov v 14 državah Evropske unije in Evropskega gospodarskega prostora. Večina primerov je bila povezana s potovanji na jug Afrike, pri nekaterih pa gre že za prenose med bližnjimi stiki. Zaenkrat bolezen pri vseh okužbah poteka asimptomatsko ali blago. Na današnji seji sveta stranke Desus so potrjevali volilni program. Predsednika Jasniča pa so med drugim pooblastili, da se lahko v imenu stranke pogovarja o morebitnem političnem povezovanju v prihodnje. Med drugim pa se v Desusu več kot očitno krhajo odnosi med člani. Anton Urh je na današnji seji odstopil z mesta predsednika sveta stranke, zamenjal ga je Srečko Felix Krope, da je bilo dogajanje pestro priča tudi izjava poslancev Jurše, Hršaka in Simonoviča, ki so že med sejo sporočili, da se distancirajo od dejanj vodstva stranke na današnji seji. Več pa v izjavi predsednika stranke Jasniča. Glavne točke so bile seveda priprave na volitve 2022. Izvršni odbor je najprej zjutraj to razpravljal, dal nekatere pripombe na sam predlog programa, ki smo ga potem predstavili tudi svetu stranke. Odločitev je, da gre predlog v občinske organizacije, na pokrajinske organizacije do konca tega meseca, da prispevajo svoje predloge, svoje pripombe, svoje videnje in potem ga koncipiramo kot program v januarju mesecu in ga seveda tudi predstavimo javnosti, zakaj se bo stranka Desus prizadevala, če seveda pride v sam parlament, v kar pa upam, da nam bo uspelo. Zaenkrat delamo na tem, da gremo samostojno na volitve. Tako, kar so pokazali, da imamo sorodne programe in sorodne misli z drugimi, se bomo pa z njimi menili, pod kakšnim pogojem gremo lahko skupaj. Razgovor, ki ga bom najprej vodil, verjetno so nepovezani poslanci. Bomo poslušali, kakšne so njihove ambicije, kaj si želijo, kakšna je varianta, da bi se skupaj z naši na volitvah. Glede na članstvo, kakršno imamo, bom rekel, da mogoče smo malo od sredine v levo. S 1. decembrom je tudi pri nas možen nakup e-vinjet. Začetek prodaje elektronskih vinjet sta v digitalnem središču Slovenije obeležila minister za infrastrukturo Jernej Vrtovec in minister za digitalno preobrazbo Mark Boris Adrijanič. Oba sta se strinjala, da sta izredno zadovoljna s poenostavljenim nakupom e-vinjete. Direktorica področja cestinjanja Branka Videtič pa je pri tem opozorila predvsem na pravilen vnos registrske številke ob nakupu vinjete, saj je ob nepravilnem vnosu vinjeta neuporabna. Uporabniki slovenskih avtocest in hitrih cest lahko od 1. decembra kupijo e-vinjete, ki bodo po 13 letih vinjetnega sistema pri nas zamenjale cestninske nalepke. Na voljo so le letne e-vinjete in polletne za motorna kolesa, od februarja pa tudi ostale. To pomeni, da ne bo več nalepke, da uporabniki ničesar več ne bodo nameščali na vozilo. Po drugi strani to pomeni, da jih bodo lahko kupili prek spleta, česar do sedaj ni bilo mogoče, in pa ena mogoče zelo pomembna novost je, da so letne vinjete po novem veljavne eno leto od nakupa in da je prvi datum začetka veljavnosti možno določiti poljubno. Je pa vse vinjete tudi potem kratkoročne, ko bodo možno kupiti 30 dni vnaprej.
Cene ostajajo nespremenjene. Elektronska vinjeta bo vezana na registrsko številko vozila, novost pa bo tudi ta, da bodo vozniki ob odjavi vozila iz prometa lahko zahtevali povračilo neizkoriščene vrednosti letne e-vinjete. Digitalizacija je priložnost, Slovenci imamo tukaj izjemne možnosti in Slovenci se zaslužijo biti digitalna družba. E-vinjete smo na začetku mandata obljubili, jih zapisali v koalicijsko pogodbo. In danes jih imamo, po letu dni in pol smo pravili prvi nakup e-vinjete. Obstoječa letna vinjeta v obliki nalepke bo sicer veljavna do vključno 31. januarja 2022, prav tako se bodo tega datuma še naprej uporabljalo tedenske in mesečne vinjete v obliki nalepk. S 1. februarjem pa se bodo nalepke povsem poslovile, saj bo tudi tedensko in mesečno uporabo cestninskih cest mogoče plačati le z elektronsko vinjeto. Kdorkoli bo vinjeto kupil prek spletnega portala, se pravi spletne trgovine, to lahko naredi kot registrirana ali neregistrirana stranka. Tisti, ki bodo registrirani, si bodo lahko pa naročili tudi obveščanje o poteku, tako da ne bi prihodnje leto, ko bo treba novo vinjeto kupiti, tega spregledali. A vinjete je pa seveda možno kupiti tudi na fizičnih prodajnih mestih, ker vemo, da vsi uporabniki pač ne želijo ali pa niso vešči nakupa v spletni trgovini. Za te bojo pa še vedno na voljo večina obstoječih prodajnih mest. Novost bo, da letna elektronska vinjeta ne bo več vezana na koledarsko leto, ampak bo veljala eno leto od izbranega datuma, ki ga bodo vozniki določili ob nakupu. Do sedaj je bilo prodanih že okoli 10.000 e-vinjet, je dejala Branka Videtič. Samo zajemanje oziroma ugotavljanje kršiteljev bo potekalo z nadzornimi kamerami, te bodo stacionarne nameščene na portalih ali drogovih, potem s prenosnimi kamerami, ki jih bomo postavili na priključke, nadzorne točke, mejne prehode in pa z kamerami nameščenimi na vozila cestninskega nadzora, ki bodo lahko tudi med vožnjo nadzorovala mimo vozeča vozila. Potem bodo pa cestninski nadzorniki imeli tudi ročne naprave, te bodo namenjene pa predvsem za nadzor vozil na počivališčih. Registrske številke vozil bodo nadzirale kamere, nameščene na avtocestnem omrežju, na nadzornih točkah in v vozilih cestninskega nadzora. Uporaba avtocest in hitrih cest brez veljavne elektronske vinjete pomeni kršitev zakona o cestninjenju, za kar je predpisana globa v višini 300 evrov. Človek prijatelja spozna takrat, ko je v stiski. Slovenska filantropija kot nevladna organizacija dobro pozna probleme, ki pestijo Slovenke in Slovence in jih je epidemija koronavirusa še poglobila. Odprle pa so se tudi nove stiske. Kongres prostovoljstva že 13. po vrsti bo v spredje postavil vlogo prostovoljstva in pomen solidarnosti pri reševanju družbenih in okoljskih izzivov. Saj imajo prav posamezniki in civilna družba pri tem pomembno vlogo. Poglejmo prispevek. Prostovoljstvo kot oblika pomoči sočloveku in solidarnost pri reševanju družbenih in okoljskih izzivov današnjega časa sta glavni temi dvodnevnega letošnjega virtualnega kongresa prostovoljstva v organizaciji Slovenske filantropije. Prvi dan je posvečen prostovoljstvu na državni ravni in spremembah v zadnjih dveh letih, ki jih je prinesla epidemija. Drugi dan pa se bodo posvetili pomenu prostovoljstva v lokalnih skupnostih. Solidarnost je vrednota, ki poganja prostovoljstvo. Poganja naše delo, da svoj čas namenimo drugim. Solidarnost je eden od vzrokov za ustrajanje pri prostovoljstvu, kadar je to v dobro skupnosti. Lahko gre za pomoč v stiski, družabništvo, nudenje učne pomoči ali čistilne akcije. In solidarnost je še kako potrebna, če hočemo živeti dobro in napredovati kot družba. Kajti vsaj zame napredek ni imeti vedno več, pač pa živeti uravnoteženo, zavedanjem, da smo del družbe, da ji pripadamo, da imamo svoje mesto, da nismo prepuščeni samemu sebi in da nekako lahko živimo v nekem soglasju z okolico. Ker solidarnost ni prirojena, jo je treba učiti že od malega, prostovoljstvo pa je zato odlična podlaga. K temu pripomorejo tudi družina in zgledi iz okolja. Težav, tudi logističnih, je veliko na vseh ravneh. Prostovoljstvo v naši občini je prisotno, ampak na žalost se čuti to, da nima neke mreže za sabo, nima neke organizacije in tu se upam, da tudi vsi tisti, ki so z naših konca, ki vidim, da ima se nekaj priklopljenih, strinjate, da je treba iti kak korak naprej. Čeprav vse ni optimalno, pa bi bile trenutne razmere brez prostovoljcev in podpore lokalnih oblasti še veliko slabše. Kaj pa poganja prostovoljce, da ustrajajo?
zasledovanje plemenitih ciljev in rezultati so tisto, kar je najvrednejše plačilo oziroma nagrada. Slovenski prostovoljci, ki delujejo v okviru organizacij in javnih zavodov, opravijo več kot 7,3 milijona beleženih ur dela letno, k družbeni blagini pa doprinesejo za več kot 74 milijonov evrov. Opaziti je, da je bilo v preteklih dveh letih število opravljenih ur manjše, kar seveda lahko pripišemo ukrepom za omejevanje epidemije. Določene dejavnosti so bile ustavljene, v spredje so bile postavljene nove oblike prostovoljskih del. Odziv prostovoljskih organizacij zaradi epidemije je bil kljub vsemu izjemen, saj so prostovoljci igrali ključno vlogo pri izvajanju programov tako glede varnosti, koordinacije in iskanja novega kadra. Na ministrstvu se tega še kako zavedajo. Vrednoto solidarnosti vidimo kot izziv današnjega časa, zato smo v strategiji razvoja nevladnih organizacij med cilje uvrstili kakovostno organizirano, trajnostno naravnano prostovoljstvo, ki ravno s pomočjo te vrednote pomembno prispeva k družbeni blaginji. Treba je torej vzpostaviti mehanizme, ki bodo prispevali k večji prepoznavnosti in krepitvi organiziranega prostovoljstva na posameznih področjih tako na lokalni kot na nacionalni ravni. Pri tem je treba posebno pozornost nameniti spodbujanju mentorstva in koordinacije prostovoljcev, razvoju raznolikih oblik prostovoljstva, ter priznavanju s prostovoljstvom pridobljenih kompetenc. Prostovoljci so ponavadi laiki z različnimi izobrazbami in različnih poklicnih profilov. Podobno je bilo tudi z bolničarji v Koprskem Rdečem križu, kjer so lani prevzeli in opravili zahtevne naloge na regionalnem nivoju. Pokazale so se vse težave, predvsem logistične in kadrovske, a to zanosa teh srčnih ljudi ni zaustavilo. V sredo so ob 6226 opravljenih PCR testiranjih odkrili 2125 novih okužb, kar pomeni, da je bil delež pozitivnih testov 34,1%. Povprečje novih primerov v zadnjem tednu znaša 1986, kar pomeni 3,8% upad. 14-dnevna pojavnost na 100 tisoč prebivalcev je tudi upadla za 4,4% in znaša 1591. Trenutno je hospitaliziranih 1107 oseb, od tega na intenzivni negi 276. Včeraj je pomoč poiskalo 90 ljudi, 29 pa so jih napotili na oddelke za intenzivno nego. V državi je po podatkih Nacionalnega inštituta za javno zdravje aktivnih 33527 primerov, so pa včeraj opravili še 79162 hitrih antigenskih testov. Bolezen je odnesla 15 življenj, en odmerek cepiva pa je doslej prijelo 1,232,174 oseb, polno cepljenih pa je 1,151,722 ljudi. Sedaj pa še k tragični novici. Danes zjutraj je po dolgotrajni bolezni v bolnišnici umrl zaslužni profesor dr. Lovro Šturm, slovenski pravnik in politik. S svojim znanjem in ugledom je profesor Šturm pomembno prispeval k demokratizaciji Slovenije že v prelomnem času pred letom 1990. S svojimi številnimi prispevki in predlogi je sodeloval pri preoblikovanju ustavnega sistema in prehodu v ustavno demokracijo, so med drugim zapisali, ko je leta 2020 za izjemen prispevek pri uveljavljanju pravne države, ustavnosti in ustavne znanosti prejel srebrni red za zasluge. Bil je sodnik ustavnega sodišča, član vlade Andreja Bajuka, zaslužni profesor Ljubljanske univerze in direktor Inštituta za pravo človekovih pravic ter avtor številnih knjig in člankov. Udeleženci današnje ministrske konference Evropske unije Zahodni Balkan za področje notranjih zadev so se strinjali, da sta v boju proti organiziranem kriminalu in terorizmu ter pri upravljanju migracij nujna boljša izmenjava informacij, pa tudi boljše sodelovanje na terenu, je po zasedanju na Brdu pri Kranju povedal slovenski notranji minister Aleš Hojs. Na Brdu pri Kranju so se v sklopu predsedovanja Svetu Evropske unije sestali evropski komisarji, pravosodni in notranji ministri vseh predsedujočih držav, partnerskih držav Zahodnega Balkana, predstavniki agencij Evropske unije in sekretarji Sveta Evropske unije. Zasedanje v notranjih zadevah poteka od 1. do 2. decembra. Pravosodnemu delu pa se bodo posvetili med 2. in 3. decembrom. A na omenjenem dogodku so po besedah ministra Hojsa ključne naslednje teme, in sicer boljše upravljanje migracij, boj proti terorizmu in organiziranem kriminalu. Pri tem je Hojs poudaril, da je sodelovanje med državami ključnega pomena. Šli smo do neke zelo
znane, če ne temu rečem, zanimive prispodobe, torej cesta je vedno dvosmerna, torej ne gre zgolj to, da tako Frontex, Europol, EASO in vse ostale evropske institucije nudijo ustrezno podporo državam Zahodnega Balkana, ampak gre tudi za to, da te države ustrezno in v dovolj veliki meri uporabljajo orodja, ki so jim na voljo, obenem pa seveda, da suportirajo te agencije z ustreznimi informacijami in ne nazadnje, da koristijo vse tisto, kar je bolje ali pa bolj učinkovito razvito v znotraj evropskih inštitucij. Minister Hojs izrecno izpostavlja, da naj glede na najavo evropskih inštitucij, ki nameravajo v naslednjih letih investirati v regijo Zahodnega Balkana več kot 30 milijard evrov, del sredstev namenijo tudi za notranje zadeve. Torej, ustrezno financiranje vseh teh aktivnosti je seveda predpogoj, da so te aktivnosti lahko učinkovite, uspešne in ne nazadnje pri tako velikih denarjih bi bilo pravzaprav sramotno, ukolikor ne bi našli ustreznega denarja tudi za financiranje našega področja. Med drugim je Evropska komisarka za notranje zadeve na zasedanju izpostavila pomen sodelovanja pri upravljanju migracij in tudi o boju proti organiziranem kriminalov, ki ga je na žalost vedno več. When it comes to organized crime, these organized criminal groups are increasingly professional, increasingly international, increasingly violent, and to fight them, we need to work closer together. We need to realize that this is also part of the important issue on the rule of law, to be able to fight the organized criminal groups. A kakšno ima mnenje Evropska komisarka za notranje zadeve glede migracij in kako se z njimi spopadati? Not of these situation can be managed alone by any countries, but it cannot be managed by the EU alone either. We have to work together and we have to work along the roots. Ministerska konferenca EU Zahodni Balkan za področje notranjih zadev in pravosodja je sicer srečanje, ki se organizira enkrat letno in je namenjeno okrepitvi regionalnega sodelovanja, dobrososedskim odnosom in podpori približevanju držav Zahodnega Balkana evropskim integracijam. Ključno in v interesu velike večine prebivalstva je najboljše delovanje zdravstvenega in skrbstvenega sistema ter aktivne participacije starih pri odločanju o družbenem dogajanju. Na pogovoru so strokovnjaki v okviru okrogle mize utemeljili, zakaj bi morali dolgotrajno oskrbo dojemati kot univerzalno temeljno storitev in kakšno ureditev dolgotrajne oskrbe bi potrebovali za življenje v kar se da egalitarni dolgoživi družbi. Slovenija postaja starajoča se družba. Danes je pri nas 19,7% oseb starejših od 65 let in projekcije napovedujejo, da bo leta 2050 delež te populacije 30-odstoten. Za zagotovitev dolgoročno vzdržnega sistema, ki bo ustrezno odgovarjal na potrebe upravičencev, potrebujemo novo sistemsko ureditev področja dolgotrajne oskrbe. Da ta zakon v Sloveniji se sprejema že 20 let. In vsa ta leta je bila dolgotrajna oskrba marginalizirana tema, potisnjena v sfero intimnosti in oseben problem. In dejansko je vprašanje, če bi se danes sploh pogovarjali o tem zakonu, če se ne bi lansko leto zgodila pandemija in razgalila vse stiske, s katerimi se sooča sistem oskrbe starejših. Dolgotrajna oskrba je eno izmed področji, ki v okviru socialnih politik gospodarsko razvitih držav v zadnjih letih zauzema vse vidnejše mesto. Razlog je predvsem v staranju prebivalstva in v naraščajočem deležu starejše populacije, ki potrebuje pomoč v vsakdanjem življenju. Dejstvo pa je, da temeljni problem, ki spremlja sprejemanje zakona o dolgotrajni oskrbi. To pa je dogovor, koliko je ta družba pripravljena prispevati, da bodo imeli vsi ljudje enak dostop do storitev dolgotrajne oskrbe, to so integrirane socialno zdravstvene storitve. Tega dogovora v vseh 20 letih ni bilo in ga tudi danes ni. V Sloveniji nimamo enotno urejenega sistema dolgotrajne oskrbe, namenjenega osebam, ki so zaradi bolezni, starostne oslabelosti, poškodb, invalidnosti, pomankanja ali izgube intelektualnih sposobnosti, dlje časa ali trajno odvisne od pomoči drugih oseb pri opravljanju osnovnih in podpornih dnevnih opravil. Storitve, ki jih ta zakon
navaja kot neke standardne storitve, so storitve, ki spodbujajo medicinski model obravnave posameznika. Mi se že vrsto let borimo za to, da se medicinski model uporablja zgolj kot neko dopolnilo ostalim modelom obravnave ljudi, ki potrebujejo bilo kakšno obliko pomoči, ne samo dolgotrajno oskrbo. Trenutno so največji izzivi na področju dolgotrajne oskrbe zlasti razdrobljenost pravic med različnimi predpisi, odsotnost enotne ocenjevalne lestvice, zapleteni administrativni postopki, odsotnost centraliziranega dostopa do informacij, nezadostna razvitost in dostopnost do storitev v skupnosti. Poleg neurejenega financiranja pa ta zakon vsebuje tudi številne druge nejasnosti, zaradi katerih sploh ni jasno, kako ga bo mogoče izvajati in kaj konkretno prinaša ljudem. Ponuja nekatere rešitve, naprimer SP-izacijo, denarni prejemek, družinskega oskrbovalca, ki imajo lahko potencialno zelo negativne posledice na povečevanje privatizacije, podružinjenje skrbi, sivo ekonomijo, neenakost, ženski. Zato bi moral tudi zakon o dolgotrajni oskrbi prispevati k večji in enakopravnejši vključitvi starih glede odločanja o delovanju družbe, sploh pa o delovanju na področju, ki zadeva zgolj ali predvsem stare. Nekdanji avstrijski zvezni kancler Sebastian Kurz se umika iz sveta politike. Kurz je svoj umik pojasnil z rojstvom sina prejšnjo soboto, z kanclerskega položaja pa je odstopil oktobra po korupcijskem škandalu in preiskavi, kjer so mu očitali ponevirbo in krivo pričanje. Na čelu avstrijske stranke naj bi ga nasledil minister za notranje zadeve Karl Nehammer. Več pa v prispevku. Sebastian Kurz je pretekli mesec zaradi pritiska ob korupcijskem škandalu zapustil mesto avstrijskega kanclerja, kjer ga je nasledil dotedanji zunani minister Alexander Schallenberg. Po odstopu se je Kurz vrnil v poslanske klopi, kjer je prevzel vodenje poslanske skupine Avstrijske ljudske stranke. Pet dni po rojstvu njegovega prvega otroka pa je stopil pred kamere in sporočil, da se v celoti umika iz politike. Für mich, sehr geehrte Damen und Herren, zame, dame in gospodje, se s tem pričenja novo poglavje v mojem življenju, ki ga danes pozdravljam. Predvsem se veselim preživljanja časa z otrokom in družino. V tem bom zelo užival, preden se bom v novem letu posvetil novim poklicnim nalogam. Za Sebastianom Kurzem je sicer zelo uspešna politična kariera. Leta 2013 je kot najmlajši zunani minister v zgodovini Avstrije prevzel vodenje zunanjega ministrstva. Pri starosti 31 let pa je pred 4 leti prevzel kanclerski položaj. O podhodu iz politike je poudaril, da se veseli novega poglavja v življenju. Danes tukaj stojim in nisem zgolj navdušen nad tem novim poglavjem v svojem življenju, vendar ga tudi nestrpno pričakujem. Vendar mi je pomembno poudariti, da mi je bila velika čast 10 let služiti republiki. Najlepša hvala. Kurz sicer še vedno zavrača vse očitke kazenske odgovornosti glede nedavne afere, v okviru katere mu očitajo porabo vladnega denarja za zagotavljanje ugodnih rezultatov javnomnenjskih raziskav v časopisu. Nisem ne svetnik, ne zločinec, sem človeško bitje z močmi in slabostmi, z napakami in uspehi ter z vsem drugim, kar sodi zraven. Predvidoma v petek bo nekdanji avstrijski kancler predal vodenje Avstrijske ljudske stranke in poslanske skupine, v prihodnjih tednih pa uredil predajo vseh svojih političnih funkcij. Na čelu stranke naj bi ga zamenjal trenutni notranji minister Karl Nehammer. Poglejmo še, kakšno vreme nas čaka. Reke bodo še naprej naraščale, obstaja možnost, da se bo Ljubljanica na Barju razlivala. Tudi reke v hribovitih delih lahko prestopijo bregove. O povišanjem plimovanju bo lahko naraslo tudi morje. Poslušajmo, kaj napovedujejo vremenoslovci.
Jutri bo sprva pretežno oblačno, čez dan se bo od severozahoda počasi jasnilo. Na Primorskem bo pihala šibka do zmerna burja, ponekod na severu in vzhodu severni veter. V soboto bo delno jasno, zjutraj bo ponekod po nižinah megla. Popoldne se bo najprej pooblačilo na Primorskem, zvečer pa tudi drugod. Ponekod bo zapihal jugozahodni veter. V nedeljo kaže na oblačno vreme s padavinami, po nižinah v notranjosti Slovenije bo deloma deževalo, deloma snežilo. Ponovno pozdravljeni. Učne ure naravoslovja se otrokom včasih zdijo nekoliko dolgočasne. Palestinski inženjer in učitelj je zato zgradil prav posebno napravo, zaradi katere je pouk zdaj mnogo bolj zabaven. Čeprav je robot po videzu dokaj preprost, ga učenci obožujejo. Na palestinski šoli Al-Basma se je učiteljem v učilnici pridružil prav poseben asistent poimenovan Mr. Robot. Napravo, ki otroke spodbuja k učenju, je izdelal inženir in učitelj naravoslovja Hasan Al-Razi, ker je vodstvo šole že dlje časa preučevalo možnosti, kako bi v učni proces vključili več moderne tehnologije, je učitelj robota zgradil kar sam. Ideje, da bi robote začeli uporabljati tudi v šoli, smo se domislili zato, da bi spodbujali inovacijo. Ter da bi dohajali razvoj, do katerega prihaja na vseh področjih izobraževalnega sistema. Hasan je povedal, da je bila izdelava robota zelo zahtevna, ker je uvoz trenutno omejen, v Palestini ni veliko naprednih delov in orodij. Ker učitelj nekaterih komponent ni mogel kupiti v trgovini, je moral biti pri sestavljanju zelo iznajdljiv. Inženir je povedal, da je s končnim izdelkom kljub temu zelo zadovoljen, robota pa so se razveselili tudi učenci. Ko smo se prvič domislili robota in napravo predstavili razredu, so se učenci odzvali na nenavaden način. Bilo je, kot da bi se jim izpolnile sanje. Ko je robot vstopil v učilnico, je z učenci sodeloval. Ni se le premikal, z njimi je komuniciral, kot da bi bili prijatelji. Robot se lahko premika sam, inženir pa je poskrbel, da zna tudi spregovoriti. Učence pozdravi, ko vstopijo v učilnico, med poukom pa jim ponudi več vprašanj in odgovorov. Naprava je k učenju tako spodbudila tudi otroke, ki v učilnici običajno niso bili zbrani. Mlajši učenci so nad robotom tako navdušeni, da ga spremljajo tudi med šolskimi odmori. Na hodniku ga včasih primejo za roko. Zahvaljujemo se učiteljem, ki so izdelali tega robota. Zelo nam je koristil. Robot je postal oseba, ki nam namesto učiteljev posreduje pomembne informacije. Učiteljem pomaga, da ne izgubljajo časa. Učitelji verjamejo, da bo poučevanje zaradi robota bolj kvalitetno in učinkovito. Menijo, da bi podobne naprave koristile tudi učencem ostalih šol, ki se nahajajo na območju Palestine. Čeprav na svetu obstajajo tudi mnogo bolj zmogljivi roboti, se otrokom naprava zdi zelo zanimiva. Hvala za pozornost, drage gledalke, spoštovani gledalci. Ostanite v naši družbi še naprej in preživite čim lepši večer. Lep pozdrav!